Potem pa dober dan, pa lepo pozdravljeni na predstavitvi knjige Slovenija v vojni 1941-1945, ki so jo napisali Nevenka Troha, Damjan Guštin pa Zdenko Čepič. Čas druge svetovne vojne je to seveda in eden prvih predavateljev na oddelku za zgodovino filozofske fakultete Metod Mikuš, tisti duhovnik, ki je pobegnil iz Škofije v Partizanu in potem predaval zgodovino druge svetovne vojne. On je vedno povedal svojih študentov, med prvimi njegovimi stavki so bili, da je treba vedno ločiti propagando od zgodovine. In še vedno smo vsakodnevno pričali uporabo druge svetovne vojne za propagando oziroma zloraba zgodovine v politične namene. Zato smo danes lahko toliko bolj veseli, da predstavljamo knjigo, ki, kot bom prebral iz predgovora, je celovit in pregleden oris vseh dejanj v druge svetovne vojne v Sloveniji. Temelji na zgodovinskih dejstvih in okoliščinah, ki so vplivale na dogajanje, zato je prikaz vedenja in podatkov o medvojnih procesih in dogajanjih. Tako je bralcu omogočeno tudi vrednotenje tega zgodovinskega obdobja. Skratka, pred nami je znanstveno delo po drugi svetovni vojni in bi sedaj jaz prosil avtorje, ker so tri avtori te knjige, da vsak predstavi, pove nekaj besed v knjigi in predstavi svoj del, ki ga je prispeval za knjigo. Tako da dam jim prednost, tako da ne vem kar. Jaz se je dala prednost Zdenku Čepiču, ki je avtor osrednjega dela, bi lahko rekla. Veste, s čim sem se jaz ukvarjala. Ja, dobro, zdaj zbočitno pred vročkom, ker si to podajamo, tako da bi bilo to hrozno. V glavnem, knjiga je pač, bi rekel, pripoved o drugi svetovni vojni. Vidite, naslov je bil pravzaprav zelo preprost, Slovenija v vojni in letnice. Iskali smo sicer, bi rekel, nekaj bolj povednega, ali bom rekel, ali bolj poetičnega, ampak enostavno smo na zadnje potovili, da je pravzaprav to najbolj točen naslov, ker pove pravzaprav, da gre za vojno in za kje. Seveda, lahko mar si kdo reče, da smo da Slovenija je širši pojem kot to, kar smo mi kot knjigi zajeli. Mi smo zajeli pravno knjigo Slovenski etični prostor. Tako da je rekel, to je omejeno, pač rekel, ozemljsko omejeno, tudi pač na Slovenijo zlasti pa na ozemlje, torej sedanje Republike Slovenije. Knjiga ima pravzaprav 23 poglavi in zajema pravzaprav čas od leta 41 do 45. V uvodnem poglavju je tudi kratek res oris političnih in družbenih razmer v kraljevini Jugoslaviji, odnosno v slovenskem delu kraljevine Jugoslavije in predvsem tudi kratek oris dogajanja v sosednjih državah, torej v Italiji, Avstriji, odnosno kasneje Nemčiji, in njihov pogled na pač, njihovo politiko in kakorkoli nešto imenujemo, potrebno stekovanje prstov na slovensko nacionalno ozemlje, odnosno na Slovenijo. To je pač uvodno zato, da je, bom rekel, bolj razumljivo potem tudi dogajanje med samo svetovno vojno. Torej, knjiga zajema celotno drugo svetovno vojno, tako, bom rekel, tisto, kar se imenuje politični del te vojne, vojaški del vojne in tudi potem nekatere podrobnosti in posebnosti, ki so
morda čest bi rekel, da zaključek je v knjigi celo potem poglavje, ampak je poglavje o žrtvah druge svetovne vojne, kateri danes je zelo moderna tema, ki je prav nekako, bi rekel, prvi poskus, ampak je prvi prikaz na nek drug način, kot smo ga zdaj imeli glede na raziskavo, ki je naredil inštitut o žrtvah druge svetovne vojne, kajti kolega Muštin je tu nekako bolj združil po krajinah in po okupatorjih, tako je tam bilo, in ne samo po vzrokih ali tistih povzročiteljih vojne, mislim, da žrtve in tako dalje. Ampak potem bo vredno tam en več povedal. Torej, knjiga zajema, kot so rekel, drugo svetovno vojno v vseh njenih teh tako imenovanih pojavnih oblikah, odnosno pojavnih zadevah, torej okupacijo, kolaboracijo in odpor. Kot vemo, danes je nekako se dejstvo okupacije začelo enostavno, ko govorimo o drugi svetovni vojni, izgubljati zaradi tega, da lahko govorimo lahko samo še o državljanski vojni in ne o drugi svetovni vojni, ki se je začela z osvajanjem, tako se javna vojna, kako kot hočete, odnosno okupacijo in to je tudi jasno in jasno povedano v knjigi, tako da se ta dejavnik, torej okupator, njegova okupacijska politika ne zgubi. Knjiga je pravno narejena kot pripoved, nikakor ni pripoved, ki pa pripoved, torej čisto narativna generacija o obdobju 41-45. Bilo je pač vprašanje, kaj sem jaz pravzaprav prispeval. Jaz sem pravzaprav dal tist, kar se imenuje ta politični del druge svetovne vojne, ki seveda ima vedno pri nas tudi takoj oznako revolucije, oznako državljanske vojne, oznako komunističnega terorja in tako dalje. Pripričan sem, ali pa dobro, v neku bralcu pripuščam presojo, da pravzaprav je ta politični del, ki se pač označil kot revolucija, kot teror in ne vem kaj, sorazmerno, bom rekel, odmerjeno zapisana brez nekih pridevnikov, brez neke olepšav in tako dalje, tako da je ta pripoved tudi o, kot smo rekli, torej družbenih spremembah, ki jih je povzročila svetovna vojna zajeta. Seveda je tega prav, ker pač naravno osvobodilni boj, ali osvobodilni boj in seveda tudi boj za družbene spremembe je seveda tega mnogo več, kot, mislim, je in predvsem tega več, kot je recimo bivanj, mislim, delovanja kolaboracije, ki je seveda tudi delovala na vseh teh področjih, ki jih je tudi osvobodilni boj, mislim, osvobodilno gibanje začelo. Morda bi bilo treba še povedati, da je v knjigi sorazmerno bogato fotografsko gradivo, ki smo ga črpali predvsem iz fototeke tukajšnjega muzeja, ki je, mislim, da v evropskem merilu ena najbogatejših fototek tega obdobja. Mislim, da je 157 fotografij not v knjigi. Nekatere so, bom rekel, že dostkrat uporabljene ali celo zlorabljene, to, kar to besedo uporabljam, ker so pač dostkrat že objavljene. Nekatere so, bom rekel, poiskane na novo in smo jih ostalo tudi skrbeli, da imajo vse fotografije več ali manj en daljši podnapis, nisem opovedal, kje in kdaj, ampak tudi nek
neki komentar, zakaj je sporta fotografija je. Jezik fotografije smo uporabili tudi kot dopolnilo k tekstu, k vsebini teksta, kar ti vse v enostavno v tekst ne moreš dati, ampak so razlage pod fotografijo so dopolnilo k nekaterim zadevam, ki jih v tekstu enostavno zaradi ritma teksta, da bom rekel tako, nismo uporabili. Toliko bi zdaj, mislim, vredno vredno bo kakšno vprašanje. Zdaj, najbrž si sami po sebi, tisti, ki me poznate, veste, da sem jaz verjetno avtorica, oziroma da sem avtorica predvsem tistih poglavij, ki obravnavajo dogajanje izven meja nekdanje kraljevine Jugoslavije, Slovenci, to se pravi na Primorskem, vse od Rapalske meje pa vse do slovenske etnične meje in pa tudi na avstrijskem delu ozemlja, na katerem živijo Slovenci. In zakaj so ta poglavja nekako ločena posebej zaradi tega, ker je bila tudi specifika teh območij nekaj posebnega. Vsi vemo, da je Primorska pač leto april 41 čakala v okviru kraljevine Italije, kjer je takrat že skoraj 20 let bil na oblasti fašizem. Poznamo se dogajanje okrog raznarodovanja in politike fašizma do narodnih manjšin, zlasti do Slovencev in Hrvatov. In pa seveda vse to je gotovo vplivalo tako na samo politično življenje primorskih Slovencev, kot na njihovo socialno strukturo, gospodarstvo in tako naprej. Zdaj, z napadom na Jugoslavijo je seveda Italija prekoračila Rafalsko mejo in s tem dejansko sama porušila oziroma izničila pogodbo, ki jo je sklenila leta 20 s takratno kraljevino Srbov, Hrvatov in Slovencev. To se pravi, to je bil pravzaprav ključni akt, ki je dejansko potem po vojni tudi omogočil, da so bile jugoslovanske oziroma slovenske zahteve na mirovnih pogajanjih tudi v določenem meri oziroma dokaj upoštevane in da smo uspeli to mejo premakniti kar bistveno proti zahodu. Zdaj, Primorska, seveda aprila 41, ni bila okupirana ozemlje, bila je del kraljevine Italije in pravno formalno se za to območje pravzaprav takrat ni zgodilo nič, čeprav je Italija bila okupator dela slovenskega ozemlja in seveda tudi anektirala tako imenovano Ljubljansko pokrajino. So pa Primorci sami že s tem aktom samega napada na Jugoslavijo, njenega izničenja in okupacijo dela njenega ozemlja, potem ta položaj začeli razumevati ne samo kot odpor oziroma kot priložnost za protifašistični odpor, ampak dejansko se je za njih začel že tudi osvobodilni boj, ki se je potem že leta 41 razširil tudi na Primorsko. In potem seveda obravnavamo to specifiko primorskega dogajanja do kapitulacije Italije. Ko se pa seveda položaj bistveno spremeni, pride do nemške okupacije, do formiranja okupacijske cone Jadransko primorje, v katerega je vključena poleg takratne Julijske krajine tudi Ljubljanska pokrajina. Takrat se zadeve bistveno spremenijo. Na eni strani nemški okupator poskuša z neko dvojno igro, kot se reče Divide et Impera, povečati razkol med Slovenci in Italijani in ena od teh njegovih potez je tudi odpiranje na primer slovenskih šol, ki jih za časa fašizma ni bilo, postavljanje slovenskih županov in tako naprej, omogočanje določenega slovenskega kulturnega življenja. Tako da je določen del
nekaj Slovencev pač to nemško okupacijo razumel tudi kot neko možnost za ponovno neko nacionalno oživitev, po drugi strani seveda pa tako italijanski okupator že takrat, ko se zavede tudi na primorskem osvobodilni boj, kot tudi nemški okupator pa izvaja ta nasilje nad pripadniki sodelavci osvobodilnega gibanja. In to tako Slovenci kot tudi Italijani, kajti na tem območju so takrat po kapitulaciji Italije formirajo tudi italijanske partizanske enote in je ta osvobodilni boj na tem območju v velikem delu tega območja pravzaprav odvojen. V njem prihaja do sodelovanja in pa tudi seveda zaradi vprašanja mej do sporov in do tudi ideoloških kreditov. Jaz bi zdaj enkrat toliko. Hvala. No. Če grem kar in medija sres, poglavitne teme, s katerimi sem se v okviru tehnike ali tega teksta ukvarjal jaz, so seveda najprej vojaška plata, oziroma, če posebej izpostavimo seveda rezistenco in protipartizanski boj. To sta proti gverilski, če hočete, zelo širok pojem. To je eno seveda zelo pomembnih vidikov Slovenije v drugi svetovni vojni, ni edinstven, ampak je seveda pravim zelo pomemben in ne samo pomemben, je tudi, če ga primerjamo v evropskem okviru, eden od najbolj intenzivnih, če ne morda celo najbolj intenziven, celo v primerjavi z jugoslovanskim prostorom, ampak recimo slovenski in jugoslovanski prostor imata tu eno od pravim najbolj razvitih rezistenc. Rezistence so, kot sem rekel, zelo široka tema od Sovjetske zveze pa do Francije, od Italije do Norveške. In vsako je seveda upeto v svoje domače okoliščine. Zelo malo je nekaj, kar bi bilo ali kar potem vlečemo kot neke skupne značilnosti. To je najbrž prva stvar, ki jo moramo gledati. In druga zelo pomembna splošna značilnost je seveda, da ker je bilo tako močno in tako zavezano nekim ciljem, ki niso bili zgolj vojaški, ampak so bili predvsem seveda politični, ampak poudarjam iz moči, potem v politične elemente, kajti lahko imate politične elemente, če imate moči, je popolnoma vse. In to je, pravim, rezistenca se je v bistvu toliko razvila, da se je zanikala sama sebe. Zanikala sama sebe v vojaškem pogledu, ker je zlasti tam nekje od leta, začetka leta 44 ali pa 44 leta izredno, potem cilj postavljen ne se bojevati in upirati resistance, ne, ampak seveda osvoboditi in vzpostaviti državno vojsko. Ta cilj je bil pravzaprav, lahko rečemo, z vsemi nastavki, ki so bili potrebni, maja 45 dosežen ali pa na vzhodnem delu, ker gre zdaj seveda pa še za en drug vidik, ki je jasno za Slovenijo včasih bil zelo, ali pa za slovenske ljudi včasih zelo občutljiv. Gre za vse jugoslovanski proces, gre za proces, ki se vodi iz centra in ki se
vzpostavlja potem za celotno državo, ne seveda samo za Slovenijo. To je tisto, kar je pri tej stvari vedno treba gledati. Namreč, hočem reči, bila je ena jugoslovanska armada in Sloveniji je tam pripadla potem tista poimenovana četrta armada, ki je ob mirnodobni preureditvi pač bila stacionirana oziroma razporejena na slovenskem ozemlju. Ampak če morda grem nekoliko širše, zelo velik del literature, člankov, spominskih zadev, od leta 45 v prvem obdobju zlasti seveda je bil posvečen prav tej plati, se pravi vojaški plati, in najbrž ga ni področja ali teme znotraj tega, ki bi imela toliko predhodnikov, če govorim predhodnikov, seveda pred tem tekstom. To je tudi nekaj, kar najbrž ob vsem seveda poudarjenju in spoštovanju prispevka vseh je ostalo pravzaprav kot neka, lahko rečemo, relativno dobra stanica. Ali pa tudi danes javno delo, recimo, če samo pogledamo tisto, kar je zdaj že 40 let, mislim, da je ali še več, pripravo Zdravko Klanšček, polkovnik Zdravko Klanšček z sodelavci kot Narodno osvobodilno vojno v Sloveniji, seveda zadeva literature ali pa, če gledamo ta strukturni in seveda čisto konkretno vojaško strokovni del, seveda še vedno veljavna. Se pa najbrž mnogo bolj spreminja optike, tudi raziskovalne optike, seveda o odnosu med ali pa učinku, seveda na eni strani o odnosu s političnim delom, med cilji vojaških operacij in seveda političnim delom. No, vsekakor vojaški del je zelo pomemben, je razvojno neprimerljiv, ker v bistvu pravzaprav ga lahko skoraj na vsako leto vežemo čisto druge kvalitativne in kvantitativne dimenzije. Od recimo tistega poletja in jeseni 41 do Dražgoš, od potem vstaje v nekem oziru, res ne glede na to, kako je to prikazovano kot množične vstaja v ljubljanski pokrajini, leta spomladi in potem seveda poleti 42, do tistega, kar je potem pomenilo ustanovitev manevrskih enot. Lahko, da se zmeri malo pač vojaško strokovno sprašujemo, kakšna je recimo formacija brigade z 200, 400 ali 600 največ vojaki. In seveda potem leto 44 z nekim, lahko rečemo, viškom, višek, to pomeni nekje tam v enem presečnem datumu, recimo oktober leta 44, to je višek, okoli 36 do 37 tisoč ali 36 tisoč 500, ne vem koliko, kot so natančno šteli planerji v organizacijskem oddelku glavnega štaba. To hočem poudariti ravno zaradi tega, ker gre za vojaško organizacijo. Je to nekaj, kar je najbolj bilo celo predimenzionirano glede na zmogljivosti slovenskega prostora in vojaške performanse, da tako rečem, moderno. 35 tisoč je bila, mimo glede, potem tudi številka
leta 1992 od prvi preosnovi slovenske vojske, toliko ne bi jih imela namreč. 1992 slovenska vojska. No, danes so drugi časi. To in potem seveda tisto, kar sem mimo grede prej omenil, vojaška plat je seveda bila od začetka lokalna, tako kot sem povdaril, v evropskem merilu velja seveda tudi za, za jugoslovanski primer. Vsaka rezistenca, oborožena rezistenca, se razvija seveda iz svojih možnosti, čisto konkretno lokalni. In je, je popolnoma sekundarnega pomena potem, kakšna navodila prihajajo recimo iz Užic in podobno. Zelo važno je, kaj se tukaj lahko iz tega naredi in realizira. In ta proces je tekel pravzaprav do tam, dokler se ni začelo, ali niso tehnične možnosti omogočale, ali tudi politična kontrola omogočala seveda večje ali pa bolj centralizirano povezovanje v, v jugoslovanskem prostoru. Slovenska partizanska vojska je imela svoje poveljstvo, ki je pravzaprav seveda korespondiralo za tako imenovano vrhovnim poveljstvom, ki je, mu je poročalo, ki, mu je, ki je občasno celo leta 44 pravzaprav večkrat izvajalo in tako naprej operacije, ki so bile zamišljene na širši jugoslovanski ravni in časno celo še širši. Ob koncu vojne, ali pa tam tik pred koncem vojne, nekje po zimi 44-45, pa seveda tega procesa konec, izrazito se zdaj oblikuje, lahko rečemo, centralna država, tudi malo preračuna, da navzven mora to izgledati kot ena država, ki oziroma eno vodstvo, ki iz Beograda seveda obvladuje celotno državo in vojaški del je potem seveda v koncu, kot, kot smo včasih govorili, slovenska partizanska vojska bila izgubljena, se je utopila v četrti armadi in tako naprej. Vse to seveda drži z vsemi atributi, slovenskim poveljevalnim jezikom, z relativno avtonomnim svojim poveljstvom, z vplivom političnega vodstva Slovenije na vojaške operacije slovenske partizanske vojske. Vse to je seveda z letom 45 ali pa z majem, pa deloma pravzaprav že tam nekje od februarja 45 ali pa celo januarja 45 bilo počasi konec oziroma je usihalo. Dobje pa to ne prevedo. Mislim, da sem postal že predolg in bi rekel samo še drugo temo. Druga tema, ki sem jo zdaj kot neki zbirnik naredil, je seveda vprašanje nasilja oziroma oblike nasilja in tako naprej. Nasilje je zelo splošen pojem in vanj lahko taknemo vse sobe. V vojni je pa seveda uporaba moči neposredno nasilje nad nasprotnikom eno od določujočih opredelitev seveda vojne. In to, ta vojna je bila vojna v različnih dimenzijah, tudi zunanja, notranja, kot sem rekel, rezistenca, okupacija seveda, že samo po sebi, ki je hotla skrediti, katere cilji so bili pravzaprav relativno hitri, hitra integracija ali pa popolnoma vključitev v neke nove državne sisteme. In nasilje je zaradi tega, ali nasilne oblike, demonstracije so seveda izvirale iz zelo različnih vzrokov, od samega nacističnega sistema, nič dolžni recimo, če izpostavimo duševno bolni in
shirani oziroma ostareli, ki so bili umorjeni v, že v takoj po okupaciji na nemškem teritoriju, recimo, ali pa seveda vse tisto nasilje, ki je izvirali iz protipartizanskega boja. Protipartizanski boj ali protikverijski, kot karkoli bo že rečemo, je seveda ne neki novum v drugi svetovni vojni, ampak ob rezistenci, ki se pojavlja, ob ali tako množične rezistenci, se seveda tudi te protipartizanski boj in seveda tudi nasilje nad civilnim delom odporniškega gibanja, od talcev do, lahko rečemo, egzekucij med operacijami, med vojaškimi ali protigverijskimi operacijami, do egzekucij letnikov na več straneh, pravzaprav ne samo na nemški ali pa italijanski strani, čeprav je tam seveda to sistem, tu se pa včasih pač, lahko rečemo, ne deviacija, ampak se pojavijo taki primeri. Potem seveda v najrazličnejših oblikah nasilje nad lastnino prebivalstva in podobno in tako naprej, se pravi to, tega je. V bistvu je to sestavni del mnogih procesov, ki so politični, vojaški in tako naprej, ampak pravim nek zgledni, ki mora biti. Če govorim potem pa še morda samo še nekaj kratkega, kar se tiče tistih tako smrtnih žrtev oziroma izgub Slovenije v drugi svetovni vojni. Materialne, infrastrukturne in podobno seveda tudi so, ampak izguba ljudi je seveda ena od tistih, ki je bila v ospredju, lahko rečemo, pravzaprav vse obdobje, že med vojno in seveda potem po drugi svetovni vojni. Zdaj smo dosegli toliko, da imamo neke okvirne, pa lahko rečemo, kar dobro izdelane, lahko bi ocenili z visoko zanesljivostjo, parametri, se pravi, koliko je bilo padlih in koliko je bilo umrlih, na kateri strani, približno v katerem času in ta dinamika je prikazana potem v nekih tabelah in relativno kratkih komentarjih temu ob koncu knjige. Nikakor nisem jaz prvi, ki sem to interpretiral, poskusil sem morda nekoliko drugače, zdaj imam kanček malo vidik pokazati strukturni, glede na tisto, kar pravzaprav zmeri znova malo zdaj pozabljamo, Slovenija nikakor v drugi svetovni vojni ni enoten teritorij. Ne po okupatorjih, ne po dogajanjih, ne po rezistenci, ne po še kakšnem drugem vidiku. In to se pravzaprav izrazito tudi kaže v tem končnem, da tako rečem, seveda rezultatu, se pravi v Martefu. Nikakor pa nisem jaz pristaš tistih, skozi mrtve se vidi kvaliteta vojne, ali pa obratno, ne, toliko so jih ni pobili, zakaj je bila potrebna rezistenca, če so pobili samo 6000 Nemcev ali 2500 Italijanov in tako naprej in tako naprej. Izgube so bile zelo velike. Protipartizanski boj je seveda boj, ki je asimetričen. Asimetrično to vojaki zelo radi. Zdaj ali pa je sploh moderno proučeno asimetrične konflikte. Asimetričen je namreč v tem, da proti tanku greš za molotov. To pomeni. Na ena strani ima tank, druga ima pa molotov. Koliko ljudi pade za to, da uničijo en tank, v katerem, zdaj pa res ne citirati,
da se to cinično govori, padijo štirje ljudje, koliko jih mora pasti na drugi strani. Partizanov je bližno 28 tisoč, kakorkoli že, kakorkoli koli oblike so povzročili, recimo, koliko smrti ali pa podobnih dejanj so povzročili na nasprotnih stranah. Toliko bi končal, to ni bilo mišljeno cinično, pač pa kot ilustracija. Hvala lepa vsem trem za predstavitev. Samo dodam še ravno to, kar je Damjan govoril, no, pa tudi lahko razumemo to cinično, ali pa tudi ne, ampak te zlorabe številk in žrtv, ne. Potem tudi v Sovjetski zvezi v upor presmiselnem se so v Sovjetski zvezi uspeli pobiti mogoče 3-4 milijone nemških vojakov, medtem ko so pa Nemci pobili okoli 25-27 milijonov državljanov v Sovjetske zveze. Ne. Tako da te številke se zlahka uporabljajo za take manipulacije in pri nas se to majhno število padlo, radost dorada, da je bil upor presmiselen, ampak jaz pa mislim, da to govori samo o tem, kako kruta je bila ta vojna in kakšen je bil okupator, ne, kakšne namene je tudi okupator in kako je okupator, kakšno je bilo to okupatorjevo nasilje, nič drugega. Ne, nič ne govori o smiselnosti ali pa nesmiselnosti opora. Prosim bi še, ne vem, ko če lahko še doda. Ja, jaz sem prepozabila, v začetku sem sicer omenila, da je vsega ta knjiga na celotno slovensko etnično območje, da se pravi tudi na tisti del avstrijskega ozemlja, kjer prebivajo ali pa se prebivajo Slovenci, to se pravi na Koroško in Štajersko. Ob tem bi mogoče poudarila še, da smo tudi mi to knjigo sicer zamejili z letnicami 41-45, to se pravi nekako od aprila napada na Jugoslavijo do osvoboditve, medtem ko se je za Slovence v Italiji pravzaprav ta vojna, kot vojna začela že junija leta 40 in za Slovence na avstrijskem Koroškem pa seveda najprej je tisti dogodek, ki je spremenil v veliki meri situacijo, seveda Anschluss in potem se zadnja vojna začela pravzaprav s 1. septembra leta 39. Slovenci kot državljani Rajha takrat so seveda bili mobilizirani v nemško vojsko, obenem pa je nacistični okupator, bi lahko rekli, v Avstriji uradno, potem po vojni, izvajal raznarodovanje nad koroškimi Slovenci, pri tem je v dosegnu izgon Slovencev leta 42. Po drugi strani pa se je poskušalo zlasti z enotami, ki so prihajale iz osrednje Slovenije, Štajerske in pa iz slovenskega dela Koroške, pa tudi tam obuditi osvobodilno gibanje in po drugi strani tudi skušati vzpostaviti kontakt z avstrijskimi protifašisti in tudi tam nekako spodbuditi odpor. Pri tem bi samo poudarila, da je pravzaprav Avstrija po vojni prav ta odpor, ki je nastal med Slovenci na avstrijskem Koroškem, lahko uporabila oziroma imela za argument, da je tudi na ozemlju Avstrije bilo odporništvo. Evo, še enkrat hvala lepa vsem trem za predstavitev, ampak seveda jasno kot vsaka ko vsako drugo znanstveno delo, tudi to delo odpira še novo vprašanje. In mogoče bi jaz začel razpravo z dvema vprašanjima na temo, ki je bila danes že omenjena, pa ki po 70 letih še malo se komu zaradi te teme udari pena na usta, seveda revolucija, protirevolucija in državljanska vojna. Zdaj, termin državljanska vojna v pogojih okupacije in glede na to, da vsaj ena stran ni imela nekega neodvisnega poveljstva, mi
koalicija voluntari antikomunista je bila pod neposrednim poveljstvom italijanske vojske, domobranstvo pa pod poveljstvom neposrednim SS-a. A ne bi bilo bolje govoriti samo o državljanskem spopadu, ali lahko govorimo tudi o državljanski vojni? Zdaj, kdo od vas? No, pa smo tam. Ja, jaz se s tabo povsem strinjam, ne. Državljanska vojna, dobro, pustimo da jih zračno pa korekl. Je seveda bila, pa hkrati ni bila. Saj ni bila v čisti obliki, tisti, ki si jo pač želimo, da bi bila, odnosno si jo tisti, ki jo že propagirajo, ali pa ki želijo imeti državljansko vojno, in tu govorim, neka lepotna napaka nastane. Ravno ta dejstvo okupatorja in sodelovanje z okupatorjem ali kolaboracija, če že hočete, je pač seveda tisti, ki rekel, lepotna napaka za državljansko vojno v tisti obliki, ki naj bi potekala. Zdaj, seveda lahko tudi to imenujemo bratomorna vojna, državljanski spopad ali tako tako, pač dobro. Tehnično se bi to imenuje lahko državljanska vojna, ampak jo je pa treba imati na slovenskem ozemlju zelo z rezervo. Seveda, najprej se treba vprašati, kaj pa je sploh državljanska vojna je? Mislim, zakaj so se pa konec koncu te, bi rekel, spopadli? Zelo odgovor je zelo preprost. Samo ena beseda je oblast. Eni so hoteli ohraniti oblast in so se zatekli pod okriljem okupatorja, drugi so hoteli spremembo te oblasti in so se šli pač, dobro, imenujemo tudi zaradi mene enako revolucija. Pač, in seveda, potem to je povzročiti državljansko vojno, ali odpor, odpor odporu, odnosno osvobodilno gibanje, proti osvobodilno gibanje, ali kako tako, zdaj imamo seveda lahko odpremo vprašanje, ali je to partizanstvo ali protipartizanstvo, ali je to revolucija ali kontrarevolucija in tako dalje. Cel kup teh, bi rekel, izrazov, ki so za in proti, ne, jih je pa treba seveda, bo rekel, lahko zelo dolgo in široko, da razčitljujemo. Je pa dejstvo, da je seveda, kot sem že prej rekel, imamo tri dejavnike v tej vojni, okupatorja, kolaboracijo ali kolaboracioniste, ki so imeli svoj vzrok za kolaboracijo, še prednji se je začel odpor, in imamo pa seveda gospodinno gibanje ali odpor. Vsej, v več ali manj vseh držav Evrope je bilo tako, tudi posod je bila kolaboracija. Morda še bolj jasno izpostavljena kot je pri nas, kajti pri nas so jo potem pripeljali do tega, da je to prav boj proti komunizmu, svetovnemu komunizmu in tako dalje. Ampak še vedno je kolaboracija. Ti si se z okupatorjem boril proti svojemu političnemu nasprotniku. Komunisti so bili pač politični nasprotnik klerikalcev, liberalcev in vseh tistih, ki so pač v komunizmu videli, bom rekel, največje zlo sveta. In so se pač potem zatekli pod okrilje okupatorja. Se to pravi, je državljanska vojna zelo, bi rekel, omejena z lepotno napako pri nas, tako da je to pač. Mi je imenujemo državljanska vojna, drugot je bilo to, ker je bila tudi kolaboracija, ker je bil tudi odpor, seveda ne tako organiziran in tako voden kot pri nas, se to nikoli ne imenuje državljanska vojna. V Franciji se ne imenuje državljanska vojna, pa je bil tudi, so imeli odporniško gibanje, rezistenco, in so imeli kolaboracijo, konec koncu je kolaboracija prišla iz Francije, od Betena, leta 40, je sam povedal, jaz kolaboriram.
mislim, da v oktobra 1940 je povedal, jaz kolaboriram. In kaj kolaboracija sploh je? Mi več čas kolaboracijo vidimo v odnosu do nasprotnika, torej do komunistov, ali pa komunizma, ali pa partizanov, ali kakorkoli. Ampak kolaboracija je dejansko samo odnos med okupatorjem in tistim, ki mu pač pritegne, odnosno, ki mu vnopčuje. In tu, tu je ta odnos, ni pa odnos med, med kolaborantom in nasprotnikom. To je pač nekaj druga, to je pač državljanska vojna, ki, ki, ki ima pri nas zaradi dejstva okupatorja in sodelovanja z okupatorjem in podrejanju okupatorju, kot sem prej rekel, ni v čisti obliki. V čisti obliki dejansko je morda samo nekaj dni leta 43. septembra, ko Italijani kapitulirajo in se vaška straža, energija, kakorkoli jih imenujemo, ali pa belogardisti, kakorkoli jih že imenujemo, zabarikadirajo v Turjaku in, in, in se borijo za preživetje. Ampak to je, rekel, iz trenutek morda čisto državljanska vojna. Ampak še, še takrat oni ti svoje oblasti na represijo. In tu, tu je ta vprašanje, vprašanje oblasti. Osvobodilno gibanje je represilo oblast svojo, medtem politično gibanje. Medtem, ko domobranci ali tudi pred tem, njihovi prihodniki, vaše straže, nikoli niso imeli nobenega političnega odnosa, ne? Ampak samo vojaški odnos z okupatorjem. Tako da, se pravim, to je, to je tako še zelo širok in kompleksni pojem, ki ga je treba enkrat, na, na, bom rekel, brez ideologije in brez hudih obtoževanj ene in druge strani, zlasti iste strani, ki je bila v drugi svetovni vojni poražena, torej, kolaborantov na račun zmagovalcev razčistiti. To je, taj, se pravim, v tej knjigi pač ker gre za pregled, ne moreš se v tej, rekel, vse te finese spustiti, ampak so pa nakazane in nekako, bi rekel, jasno povedane, kot sem prej že rekel, stvar je pripoved, to je narracija o tem in dobenih v knjigi ni zdaj, bi rekel, relativiziranja ali bi lahko bilo ali ni bilo, pa bi moralo biti in tako dalje. Ne, jaz sem povedal, je pač to, kar sem zdaj spovedal. Državljanska vojna ni bila pa v čisti obliki in gre po državljanski vojni, da pač da spopad za oblast. Kdo jo bo imel po osvoboditvi ali po koncu vojne. In kot se je pač reklo, da je vojna samo nadaljevanje politike z drugimi sredstvi, je tudi državljanska vojna samo nadaljevanje politike z drugimi sredstvi. Ne bom. Lahko jaz samo dve besede dam. Problem je v tem, da so danes te razprave dovolj kamere spolitizirane in da se vodijo dovolj kamere na način državljanska vojna, okupacija pa nekako ni, ne? Se potisne v ozadje. Zdaj mogoče o bolj čisti državljanski vojni na letnicah bi lahko govorili za Italijo, na območju Mussolinijeve Savojske republike od jeseni 43. leta naprej, ko pride tam dejansko do, kjer je pa italijanska oblast, čeprav seveda dejansko pod protektoratom Nemčije, pa dejansko oblast na tistem območju te republike, kjer pride do tega državljanskega spopada med partizani, rezistenco, italijansko, ki je bila pluralna in seveda tudi druge strani med, med republikanskimi fašisti. Hvala. Sicer so ne nazadnje tudi sami partizani med drugo svetovno vojno po pojavu vaških straž uporabljali besede, da se je pa zdaj začela državljanska vojna. Pa samo še eno vprašanje bi imel jaz, ki je tudi mečkeno. A lahko samo na to? Vse državljanstvo vojno, če dovolite, samo en stavek. Dobro.
sino. Jaz to razumem zdaj, da tako hočejo prikazati, kot da so Nemci in Italijani z tanki in z kamioni prišli kot turisti v Slovenijo, kolaboranti so bili njihovi turistični vodiči, partizani tega niso razumeli, pa so jih izstreljali. No, to so zdaj sodobni pogledi, ampak smo. Skratka je... Ja, tako hočejo prikazati... No, tako, no, jaz bi tako rekel, med drugo svetovno vojno na grobe je bila v Sloveniji druga svetovna vojna, državljanska vojna je bila pa prej v Španiji, pa potem v Grčiji, ne. Ampak seveda je bilo pa dogajanje v Sloveniji, jasno, da več plastno. In to je tudi sam še moje eno vprašanje, ne, ker se govori o revoluciji, se ben ne zanika, da so bile politične sile pogibanja, ki so želele revolucionarne spremembe. Po drugi strani so bile pa med drugo svetovno vojno tudi gibanja in sile, ki so želele pa verske spremembe in hotele narediti Slovenijo po svoji podobi, ampak v ne. Ali drugače reči ne, no, če je nekdo med drugo svetovno vojno umrl zato, ker bi upreti proti revoluciji, so ljudje umirali tudi zato, ker so bili proti veri. In torej, da lahko govorimo med drugo svetovno vojno v Sloveniji tudi o križarski vojni, verski vojni, ali kot se zdaj rado govori, če se rado reče, da je partija, da je ena stran oziroma partija zlorabila vojno za revolucijo, ali lahko govorimo, da je nasprotna stran pa je izrabila vojno za inkvizicijo. Če lahko nakratko. Pravzaprav, stvar je zelo preprosta. Mi smo dali naslov knjigi Slovenija v vojni. Vojna je imela mnoge podobo, več pojavnih podob. Ne. Tako da je pač to je oznaka obdobja 1945, dali smo naslov Slovenija in ne Slovenci. To je bistvena distinkcija, ki smo se vse odločili. Ne. Čeprav seveda pojem Slovenije, treba je tudi povedati, pojem Slovenije je kot politični pojem nastane po drugi svetovni vojni. Konec koncu Slovenija kot država nastane v drugi svetovni vojni. In tu je pač v tej knjigi je tudi to razloženo, kako bi se pravzaprav do državnosti, če že hočete, no, slovenske državnosti, ki ni nastala z leto 91, ampak je pravzaprav nastala že dobro. Leta 43, 44 in tako dalje, ne, mislim, pustimo zdaj vse tiste zadeve, opuščanje suverenosti na račun federacije in tako dalje, ampak v redu. Slovenija je kot politični boj nastala v drugi svetovni vojni. Pred tem je to geografski boj, etnografski boj, zaradi mene karkoli hočeš, ampak Slovenija kot država z ozemljem, svojo oblastjo in prebivalstvom, ki to oblast podpira, večinsko podpira, je produkt te druge svetovne vojne. Zato smo tudi dali ta naslov Slovenija v tej vojni. No, ampak pa to ni bilo mišljeno v neko zdaj povdarek na tem, ampak ozemlje je pač. Vrem vprašanje. Da lahko govorimo tudi o verski vojni, ne samo o državljanski vojni, ali pa vsaj v... Ne vem, moram reči, da tu bi bil zelo po svoje zelo pastljiv, čeprav seveda je protipartizanska stran, če tako imenujem, seveda dajala velik podarek na boju za ohranitev vere proti brezbožnemu komunizmu. Koliko je zdaj tu, bom rekel, bil res ta brezbožni komunizem proti veri, je zelo veliko vprašanje. Vsekakor je pa bila ta boj proti brezbožnemu komunizmu v imenu vere, seveda, bi rekel, prevladujoč. Tam leta 42, ko nastajajo prve vaške straže, je to
glavni motiv in konec koncu glavni organizatorji teh vaških straž, odnosno teh postojanki vaških straž, so duhovniki, ki pa svoje očice pripričajo, da je to boj za vero. Zdaj, seveda poteka so kasneje začeli dokazovati, da je prav boj za katoliško vero, mislim, katoliško cerkvo in za krščansko vero, prav tudi boj za slovenski narod. In zdaj, pa je to verska vojna, je to veliko vprašanje. Ne? Mislim, da bi tu težko rekli, ampak ne bi se odločil. Vsaka vprašanja in ta problematika je pravzaprav, lahko rečem, ljubljano-centrična ali pa kranjsko-centrična. In se danes vrtimo okrog teh vprašanj, kot da so to vprašanja, ki so med vojno, da rečem, da po vojni, zadela vse Slovenice. Razmere so bile bistveno drugačne, tako na Primorskem, kot na Štajerskem, kot na Koroškem. Tam o nekih inkvizicijah in podobnem v tem verskem boju zelo težko govorimo, ker so pravzaprav tudi v osrednji Sloveniji seveda ljudje sodelovali v osvobodilnem boju, pa so velika večina teh ljudi je bila verni. Dosti, če samo preberemo poslovilna pisma Talcev iz leta 42 na Štajerskem, takrat v tistem času, ko jim je bilo težko napisati, pa vidimo, da je pravzaprav ta verski moment tam zelo močan. Tako da bi res, še enkrat rečem, ta vprašanja so danes preveč politizirana in dejansko problematiko v srednje Slovenije prenašajo ali pa poslušujejo na celotno. Hvala lepa za odgovore. Zdaj pa, če imam dolg iz... prosim. Se sliši? Kar, je. Se sliši. Ime mi je Judita Dreiber, stopila sem vse, da me vidite. Namreč, jaz sem ena tistih, ki gre pena na usta, kadar nečesa slišim ali pa v današnjem primeru ne slišim. Zato sem se našminkala, preden sem stopila v dvorano, da se ta pena ne bi tako videla. V čem je problem? Nisem slišala, da bi vsaj z eno besedo omenili, da je bil narodno-osvobodilni odpor, boj, okupacija in vse to, o čemer danes govorite, tudi na območju Prekmurja. Kako je s Porabjem? Porabje je del Prekmurja in je na območju današnje Madžarske. Z eno besedo tega danes nisem slišala. Prosim za odgovor. Prekmurje je tudi obravnavano v okviru seveda mačarske okupacije in tudi tist moment pač proti oziroma osvobodilni boj je tudi obravnavan, tako da seveda Prekmurje je tudi vključeno. Še kakšno vprašanje ali? Gospe bi samo toliko odgovoril še zraven, ne? Kljub samo je to Slovenija, se pravi interpretacija pač gre skozi neko kakošnokoli že validacijo, ne? Ali pa tisto, kar se dogaja. Prekmurje je seveda eno od tisto, kar sem poudaril, je eno od okrajev, ki ima gotovo zelo prvič bom rekel, je nekje na obrobju, če gledamo, odkje so različne akcije šle, je popolnoma ločena, zato ker je edino območje, ki je okupirano z mačarskim okupatorjem in z tega izhajajo že precej različne okolje.
okoliščine. Drugo, kar je, je pa seveda, kot sem rekel, ni pa to knjiga zgodovin posameznih pokrajin. Potem, če bi morali takole pisati, potem pa nikamo ne pridemo. Se pravi, mora gospa tudi pač prek morje poiskati, tako kot je, kjerkoli je upoštevano. Je upoštevano tam, kjer je v nekem merilu pomembno. Gotovo pa so osnovna dejstva dana. Hvala. Še kako vprašanje? Če ni, potem se vam zahvaljujem vsem za obisk. Hvala avtorjem za predstavitev. Knjigo pa lahko tudi kupite po 20% zniženi ceni danes na predstavitvi. Tako da še enkrat hvala lepa za obisk in lep dan še naprej.